Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Pred nami je zadnja tekma v šestem kolu prve slovenske nogometne lige. Na štadionu ob jezeru v Velenju bosta igrala domači Rudar in Celje. Šlo bo za 76. prvenstveni Šaleško-Savinjski medsosedski derbi. Zmaga v tej sezoni proti Gorici, doma 1-0. Tole je lepa priložnost in gol! Že v prvi minuti gol za Rudar. Poglejmo še enkrat v počasnem posnetku. Še ena krasna podaja in napaka vratarja. To je 2-0. 2-0 za Rudar. Poglejmo še enkrat. Tole slabo reakcijo Rozmana. Slabo je ocenil tole žogo. Nekoliko slabšo gol razliko. Ampak Celjani so v tem trenutku zelo, zelo oddaljeni od zmage in v tem trenutku še dlje. Priložnost za celjski protinapad. Ofsajda ni. V priložnosti Dangubić. Dangubić pred golom. Želel je očitno podati Dangubić. Izbil je samo za kratko Kesić. Trifković pa podaja v sredino kazenskega prostora. Strel na gol in mimo. Zdaj je Kelhar s komolcem udaril v obraz nasprotnika. Kelhar je očitno dobil še drug rumen karton v vrstah Celja. Do ene menjave, priložnost za Celjane, žoga mimo gola. Ali bo to 11 metrovka? Ali bo to 11 metrovka zdaj za Celjane? Tako je. 11 metrovka za celjsko moštvo. Žinko jemlje za let. Žinko in gol. Bijol. Na rob kazenskega prostora, Glavina strelja. Brani Rozman. V tem trenutku pa konec tekme. V zadnji tekmi šestega kola prve slovenske nogometne lige je torej Rudar premagal Celje. Ja, najprej čestitke Fantom za zmago, pa tudi ekipi Celja za dobro igro v drugem polčasu z igralcem manj. Igrali smo v krču zelo hitro vodstvo 2-0 in potem še čista šansa za 3-0. Žal na to po izključitvi gostujočega igralca Kelharja je naša igra totalno padla, nerazumljivo. Igrali smo v krču, kar celoten drugi počas, prepočasen pretok žoge in predvsem premalo gibanja brez žoge. Na koncu pa zmaga, mislim, da vseeno zaslužena. Fantom res čestitke, trenutno smo z 9 točkami na zelo dobri poziciji. Veliko se nas je omenjalo v tem zadnjem tednu, predvsem negativnem kontekstu, sam ne vem zakaj. Fantje delajo dobro, v klubu je dobro stanje. Res je, da plača zamuja mogoče 14 dni, ampak to se dogaja tudi v drugih klubih. Jaz pa verjamem, da bo ta zmaga Fantom velika spodbuda za naprej, pa da bomo spet začeli igrati nogomet, ki smo ga v prvih 3-4 krogih. Ja, najprej čestitam Rudarju za zaslužno zmago. Mi smo preslabo štartali v prvih minutah, naredili napake, ki si jih posamezniki na tem nivoju ne bi smeli dovoliti in potem seveda take tekme ne more zmagati. V nadaljevanju smo poskušali igrati svojo igro, proti koncu tekme tudi tvegali, tako da imeli smo neke situacije, s katerih bi lahko še kakšen gol dal, ali pa tudi domači to izkoristili, pa nam kakšen gol dal, tako da na koncu rezultat realen in zaslužena zmaga Rudarja.